Ljutomeru se je županja Olga Karban na novoletnem sprejemu ozrla nazaj v leto, ki se počasi izteka. Izpostavila je dobro sodelovanje z lokalnimi podjetniki, vesela pa je, da se ljudje vse bolj povezujejo na različnih področjih. Več pa v Pomurskem dnevniku, v katerem bo govora tudi o novoletnem koncertu glasbene šole Murska Sobota. Poročamo pa tudi o dobrodelnem koncertu, ki bo konec tedna v Črnilovcih. Tako kot vsak petek smo tudi tokrat za vas pripravili izbor prostih delovnih mest. Glejte nas vsak delovnik ob 18.20 in 21.30. Bodite v naši družbi.